še lepo pozdravljeni. Če vam je še dobro jutro ali še dober dan, v kateri času se ravnate, angliškem, oni imajo dopoldneva, dobro jutro, ne. Jaz sem Darko Ipša, sem študiral gradbeništvo in ekonomijo, teda kombinacija gospodarstva in inženirstva. Moja diplomska naloga je bila ekonomska in geotehnična analiza 2x sidrne pilotne stene. Dokaj suhoparno naslov. Poskušal sem najti to diplomsko nalogo, da se pripravljal na to predavanje, pa mi ni uspelo, mogoče tako sojno, ne vem, kje imam. Potem, ker to se nekako dotika današnje moje teme, potem sem bil zaposlen čas na inštitutu za gradbene materijale, kontrola betona nad, pri nadvozih nad gradnjo železnice, potem pa v eni firmi geotehnični dejansko, ki se ukvarjala s tem, razni temeljeni večjih objektov za varovanje gradnih jam, po Ljubljani in tak naprej. Potem sem vmes sem šel še na statični del, se pravi na pri Mariboru, pa enem podjetju, ki se ukvarjajo statiko, konstrukciji. Vmes naredil magisterij na umetnosti zgodovine, tema konzervatorstvo, se pravi prenova starih stavb. In potem se počasi tak nekako v naravno gradnjo usmerjal, torej z nekimi temelji v lahko rečemo temu klasičnem gradbeništvu. In v bistvu se na nek način spoznal, da je v klasičnem gradbeništvu na nek način segmentiramo. Se pravi, da se ukvarjaš bodi si z nizkogradnjami, z konstrukcijami, z temeljenjem. Nekako nekaj ali nekdo mora biti, ki nek vodja projekta, ki recimo pri načrtovanju objektov drži rdečo nit, se pravi, da vse te člene povezuje. Pri naravni gradnji, to je ta celota, ki se mora ohranjati, ki pri naravni gradnji je celo še posebej pomembna. Se pravi, da ne zaidemo v to, da nekdo reče, da izhaja iz tega, da bo imel hišo, kjer bodo stene iz bal. To se meni zdi napačen pristop. Se pravi, moramo vedno vedeti to celoto. Ne. In če, tako da pri naravni gradnji moramo združevati vse te detajle in poglede v celoto. Ne vem, če poznate Terrafolk glasbeno skupino, oni so imeli, ko so imeli koncert, je, vodja zasedbe je dejal, da obstajajo glasbeniki, ki igrajo skladbe, ki so jih sami napisali. In obstajajo glasbeniki, ki nikoli ne igrajo skladb, ki so jih sami napisali. In obstajajo glasbeniki, ki nikoli ne igrajo z not. In obstajajo glasbeniki, ki igrajo samo iz not. Ne. In mislim, da bi se morali eni in drugi več družiti, je dejal. Takrat so pa igrali simfonični orkestrom. Ne. Tako da mislijo nase in na simfonike. In v bistvu na nek način je, bi lahko tudi sporednji so potegnili v gradbeništvo. Ne. Obstajajo dejansko gradbeniki, ki mislim, stroka, ki igra samo po notah. Se pravi, da eurokode, predpisi in tako naprej. In potem so vsaši stopajo na to področje naravni graditelji, ki pa domače viže igrali, ne. Če karikiram. Ampak morajo se eni pa drugi družiti, ne. Ker človek težko, da je sposoben en človek zaobjeti celotni aspekt vsega, kar mora upoštevati. Moje predavanje bo, ko se verjetno že ugotovili, malo manj poetično, kot je bilo od Ire, bolj tehnične narave, ker moram zadostiti tem temeljem, ki sem si jih zastavil, oziroma ki mi je domen določil, da predavam, če sem iskren. Ne? pa tudi že imel ene glasbene želje, ki bom pozneje tudi mogoče malo zaradi tega bolj izpostavil. Torej, v čemer se mi danes pogovarjamo, bomo se pogovarjali z mojem predavanjem na nek način geotehnično projektiranje, ta pojem za objema te aspekte. Temelji so določeni v Eurokodu 7.1 in 7.2. Torej, to je nek, bi lahko rekel, model, po katerih mi na nek način pridemo do projektnih vrednosti materialnih lastnosti pri geotehničnem projektiranju. Eurokod 1 in Eurokod 2 sta razmejena po tej liniji, se pravi Eurokod 2 se ukvarja z terenskimi preiskavami, laboratorijskimi preiskavami, kjer se ugotavljajo lastnosti zemljin. Medtem ko Eurokod 1 se razmejena, oziroma to je slovenski standard, pa z tem delom projektiranja. Vidite, da nekako pridemo do teh projektnih vrednosti preko te poti. Tale tu kvadratek se mi pa zdi kar pomemben. Moče se prej podatki iz drugih virov lokacij, zemljinah, kamninah in projektov. Moče na prvi pogled to zveni kot isto baba rekla, baba kazala, ne, če poznate ta izrek, se pravi kar nekaj. Ne. Ampak bomo pozneje tudi pri praktičnih primerih videli,
je lahko kar nekaj podatkov pridobimo tudi, tudi iz tega, se pravi nekega izročila oziroma informacij, ki jih dajo tisti, ki že dlje časa uporabljajo, živijo na tem območju. Objekti oziroma projekti se razvrščajo v tri geotehnične kategorije. Prvo, drugo in tretjo. Pogoji za razvrščanje v kategorije so oblika temeljenja in tudi zahtevnost tal. Večina objektov stanovanjskih spada v prvo kategorijo, nekim plitvim temeljenjem, medtem kot odločeni zahtevnejši objekti pa tudi v drugo kategorijo. Tako da kar dejansko obravnavamo mi nekem najpogostejšem smislu so to ti dve kategorije. Mi ne bomo danes na predavanju sledili strogo tem Eurokodu 1, Eurokodu 2, ampak bomo poskušali zaobjeti ta dva aspekta, temeljenje in stabilnost brežin oziroma pobočji. Namreč Eurokod definira, da ni dovolj, da ugotavljamo nosilnost tal, zgolj nosilnost tal, se pravi, da se omejimo na temeljenje, ampak na tudi širšo stabilnost celotnega območja, na katerem gradimo. Čeprav pogledamo temeljenje, kaj za vas predstavlja pojem besera temeljenja? Kakšna ideja? Smala, na kateri gradimo. Se pravi, tla, na nek način. Ja. Čekaj. Podstavek. Podstavek, prenos med objektom in med tlemi. Bistvena lepa definicija je sodelovanje temeljev in tal. Se pravi, da že v tem mikrokozmusu temeljenja ustvarimo zopet neko malo celoto. Se pravi, da ne jemljamo ločeno, to so temelje in to so tla, ampak je to interakcija med njimi. Ne samo, da temelje vplivajo na tla, tudi zemljina vpliva na, oziroma podlaga vpliva na, na temelje. Kaj pa je primarna naloga temeljenja? Torej. Razpoštev obtežbe, pa še drugo. Podpora. Isto. V bistvu, ja. Je zagotoviti varnost in uporabo konstrukcije. Zdaj pa, če izhajamo iz tega, pa jaz, ko pridejo do mene določeni investitorje, in zdaj se pojavlja dosti želja po, temeljenju na točkovnih temeljih. Ker potem automatično je pri teh hišek zbalje prezračevanje zaradi radona in zaradi vseh mogočih idej. Moram pa imeti vedno v oziru, da je naloga temeljena zagotoviti varnost in uporabo konstrukcije. Da v bistvu moramo upoštevati malo tisto partituro, tiste note klasičnega gradbeništva, ko izbiramo način temeljenja. Da bi razumeli dejansko, kak način temeljenja izbrati, moramo ne samo, da spoznamo konstrukcijo, obtežbe, ampak tudi, da spoznamo tla. Nekako je, kar sem jaz med svojim študijem gradbeništva doživljal, se mi je zdelo najtežje ravno ta segment, segment geomehanike, zaradi tega, ker je nekako to je ena narava, ki ni tako vidna na prvi pogled, kar se dogaja v tleh, kot je recimo lažje opazimo neke dejavnike od osvetljenosti do, ne vem, odprtosti, se pravi bolj, ki se zadeva isto, kar jim Ira imel prej predavanju, kot pa tla, poznavanje tal. Zato si pomagamo z nekimi sistemi oziroma razvrstitvami, se pravi ločevanje, debelo oziroma te zemljine, koherentne zemljine. To je ena klasifikacija AC, zdaj pomeni Arthur Casagrande oziroma tudi Airfield Constructions, ker je bila uporabljena pri gradnji letališč med drugo svetovno vojno. Nekako so morali za čisto sporazumevanje, da ne prije do nesporazumov pri komunikaciji, se dogovoriti, kako bodo označevali posamezne zemljine. In pri teh sipkih zemljinah je oznaka, to je G, je gravel, ne, je gramus. To je well, dobro granuliran, enakomerno granuliran in slabo granuliran. Se pravi, da imajo potem ti na granulaciji oznake, medtem ko imajo koherentne zemljine, pa naredila stisljivost. Low compressibility, se pravi, mel slabo stisljiv, srednje stisljiv in visoko stisljiv mel, prav tako tudi gline. Tu pa so z
z te peščene zemljine, oziroma gramozi z enim glinenim binder, se pravi z vezivom. Ja. Kaj je dobro, kaj je slabo kot varnost? To recimo od organske gline, a to kaj pomeni? Ali... Ja. Glede varnosti za temeljenje. Ja. Organske primesi so pri temeljenju predstavljajo, da bom rekel, problem, ampak eno težavo. Ne? To je glede konsolidacije. Konsolidacije, tal, ki bomo menjali prej, se dogajajo v organskih materialih tako rekoč neskončno. Zato konsolidacija je vrsta posiranja tal. Zato ponavadi, ko neko pripravljamo teren za temeljenje, moramo organske plasti odstraniti. Zdaj, seveda je pri temeljenju najboljše, če so neki to gramozna podlaga. Gline so ne samo zaradi stisljivosti, ampak tudi zaradi svojega propustnosti in nepropustnosti slojev lahko problematične pri globalni stabilnosti. V bistvu pa je tak, da si človek lahko zmanjša stroške gradnje, če izbere pravo lokacijo, tudi glede sestave tal. Dosti krat opazim, da recimo, ker prej se začne projektirati, se pridobi podatki od geologov, geotehnologov. Oni imajo ene karte in na podlagi kart oni določijo, kaj se nahaja v tleh. So imeli pa že več takih primerov, ko je dejansko njihova, ker se pri nas se pogosto spreminja sestava tal na zelo majhni razdalji. In se je že zgodilo, da je karta rekla eno in mislim, ker je bilo, pač je geolog podal poročilo oziroma geotehnolog, da je zelo nestabilno pobočje, da je potrebno pozornost pri temeljenju in smo temelje sprojektirali na tako stanje. Ko je prišlo do izkopa, se je pogotovilo, da je stanje drugačno, kot pa je bilo v njegovih poročilih, ker niso naredili sond. Zdaj, to pri zahtevnih objektih se delajo vrtine, kjer se pač naredi prerez tal v večje globine, ampak včasih je dovolj, če bi samo en bager malo naredil en odkop, pa da se vidi približno, kakšne so plasti. Seveda, takrat je bila prišla potem nazaj želja, da se preprojektirajo temelje. Zdaj pa to veste, da to je v enem način ni etično, da znova svoj čas človek porablja za to, kar bi se lahko že na začetku, na čemu bi se lahko na začetku izognili. Tako da ja, so bolj in manj, tudi, je pa tudi odvisno od vrste temeljenja. Ali imate neke globoko temeljenje, plitvo temeljenje, pilote, ali je to temeljna plošča. In tudi potem se pogovarjamo o dobri in o slabi zemljini, kar v bistvu je ni, ne? Pač taka kot je. Mi jo tako imenujemo. Zdaj bi jaz za razumevanje nekaj bolj, nekih detajlov, recimo, ne vem, ki so dostopni na spletu ali v, mogoče tudi v kakri literaturi, nisem hotel izpostavljati, ampak bolj, da vidite neko, da dobite razumevanje celote, kaj sploh zemljina je v geotehnologiji, na kak način jo razumevamo. En zanim podatek je tudi poroznost zemljine, ki potem vpliva tudi na posetke, recimo. Vidite, da tako koeficient poroznosti je razmerje med volumnom por in volumnom suhe snovi oziroma materije. Vidite, da je zanimivo, da bi človek dejal, da v pesku je manj por, kot je recimo v glinastih tleh in še posebej v mehki glini. Ker vsi mislimo, da je pa v nekih prodnatih peskih, da je več por, da je bolj to neka porozna, ampak je drugačne so mehanizmi pronicanja materijala, recimo, pronicanja vode. To pa, kar sem govoril o propustnosti. Ne. Poglejte, da to je oznaka K, centimetrov na sekundo. V nekih glinah je 10 na minus 6. In jaz sem podobno, kot je Ira govoril o prevalcih mesta, ki se selijo nazaj ven. Ne. Sem bil v mesto, sem živel dolgo v mesto, potem sem pa šel nazaj na domačijo. Mislim, saj še ne živim tam, ampak hodim spad v mesto, tako rekoč. In tam živim na enem tako rekoč slemeno hriba, ki se počasi spušča in sem se izračunal na nekih, da imamo pa vodnjake. Goričko je, so plasti, te, po katerih se precejna voda, so na jugovzhod obrnjene. In sem izračunal, da na istem slemenu, nekaj imamo pa vodnjake na vrhu hriba. In da ta rahli naklon slemena v tleh pa so gline, da ko pade dež, recimo na približno kilometr, v udaljenem delu, kjer je gost hriba,
se ta približno rabi 2 do 3 mesece ta voda, da počasi pride do našega studenca. Se pravi, da tudi 2 do 3 meseca ni dežja, so v študencih, teh malih študencih, je voda. Ampak ta voda ni dimenzirana na današnje potrebe. Ne? Prej se niso vsak dan tuširali družine 4-članska. Ne? Tako da, če to ti sprazniš, se bo to, bo rabila en čas, da priteče nazaj. Ne? Tako da danes ti vodnjaki, ki so jih prej uporabljali, funkcionirajo ja, pogojno, ob tem, da smo varčni za vodo. Kar nam omogoča nam to ta zakasnitev rano zemljin, precenja vode skozi zemljine. Drugi en tak zanimiv podatek, ki nam marsikaj pove o pritiskih, da je vrisana podporna stena, ampak tudi recimo na neko globše temeljanje, je strižni kot zemljin, pravimo tudi notranje kot trenja zemljin. To je dejansko, te linije sem izpisal maksimalne vrednosti, sem izrisal. Dejansko si to lahko predstavljamo na dva načina. Recimo pri glini bo na tole podporno steno bo pritiskal del zemljine, ki je nad tole črto. Po drugi strani pa je tudi ena izmed možnih predstav to, da lahko odkopamo to zemljino, se pravi do sem, v tem naklonu in bo še vedno obstala brez porušitve. Vidite, da pri nekem drobljencu je ta naklon 40 stopinj, pri brodcu 35 stopinj, se pravi možen je skup v gramu, to je za neko trajno stabilnost, za časno stabilnost lahko bi tudi v glini odkopate vertikalno. Ampak to ni, da bi lahko potem ta vkop stigli dlje časa na ta način. Se pravi, da nam pri tem materialu drobljencu dosti manjši del zemljine pritiska na našo podporno steno oziroma geotehnični objekt, ki ga imamo tukaj. Se pravi, da je tudi zaradi tega dobro poznat sestavo tal, kaj imamo v tleh. Plitvo temeljenje. Zdaj sem potem nekih osnovnih karakteristik in zemljim vam poskušal predstaviti neke vrste temeljenja. Tudi točkovni temelji spadajo pod plitvo temeljenje, če ne posegajo v nekaj večje globine, kjer je bilo potrebno temeljiti zaradi slabe nosilnosti zemljine to v niže sloje. To so posobni temelji in temeljne plošče. Pri vseh načinih plitvega temeljenja je po Eurokodu preskušanje, to je mejno stanje nosilnosti, ker smo prej rekli, da je osnovni način, osnovna naloga temeljenja je, da zagotovi nosilnost in uporabnost objekta. Spravi, tu se dotikamo zaista in enačevanje nosilnosti objekta. Se pravi, da je vsota vseh projektnih vertikalnih vplivov je manjša od odpornosti tal, od projektirane odpornosti tal. To je osnoven princip. Za to odpornost tal imamo več metod, kako tole določimo. Empirični, poempiričnih. Tukaj je ena, ne bom povedal, da je to čez palec, ker to v bistvu gradbeništvo ne smemo govoriti, ampak je orientacijske vrednosti so. Se pravi, na kakšna je možna obtežba pod temeljem, glede na vrsto zemljine in glede na obtežbo, efektivno obtežbo ob temelju zemljine. To je zgolj tako orientacijsko, da vidite v bistvu, kakšna nosilnost tal je in o kateri vrednosti se pogovarjamo. Druga pogoj za stabilnost temelja v mejnem stanju nosilnosti je pa ta odpornost proti zdrcu v horizontalni smeri. Se pravi, da vse sile, ki delujejo v horizontalni smeri, morajo biti manjše od trenja med ploskvijo temelja in zemljino in odpora zemljine, ki je za temeljem. To sta torej odvisna dva faktora, se pravi trenje zemljine in aktivni pritisk, oziroma pasivni zemeljski pritisk in aktivni, ki sta za temeljem. Eurokod potem obravnava še obtežbe z veliko ekscentričnostjo, to se moče zveni zdaj tako v praksi ne dosti krat uporabljeno, ampak je, kajti pri hišah iz bal, predvsem teh, ki izdelujejo prefabricirane elemente, imajo radi, da se da tale panel ali karkoli pač je, da se ne postavi centrično na temelj, to bi mogoče Stojan tudi več govoril o tem zaradi gradbene fizike, da se zamakne malo čez temelj zaradi vlage oziroma zaradi reševanja detajlov v stiku temelja in stene. In kako vi postavite tale panel oziroma pač karkoli imate čez temelj, dobite že ekscentrično obrnitev na temelj, kar pomeni, da moramo obravnavati tudi nosilnost temelja na zvoj. In Eurokod daje nekje taka navodila splošna, da naj
bi bilo vsaj dve tretjini temelja tlačenega. Kar pomeni, da po domače, da eno tretjino temelja lahko pustimo na nek način prosto, dve tretjini pa naj sta obravnjeni, da ne porivamo obtežbe bolj ven iz tega, kot je ta površina. Se pravi, kar je pa odpoved konstrukcije zaradi pomikov temeljev, pa ne pomeni, da dejansko pade hiša v neko jamo skrito, ampak da konstrukcija odpove, se pravi, da je pomik temeljev tako velik, da se enostavno konstrukcija tega ne more prenašati. Drugo naslednje področje, ki ga obravnava evro kot, so posedki. Začetni posedek, kaj mislite, kakšen, kateri posedek je to? Konstrukcija. Kateri stavbe? Prosim? Kateri stavbe, ki se dam? Ja. Mislim, ko mi naredimo izkop, razbremenimo tla. In tla se čist naravno dvignejo. In poleg tega pa, predvsem pri ilovnatih, oziroma glinenih tleh, izkop ni fajn, če je dolgo odprt. Namreč ilovnata tla, glinena tla niso propustna. Če bo večkrat dež namočil, se bo njihov, ker voda ne bo otekla, se bo zelo povečal delež por. Se pravi, da se bo nekako ta podmačeva napihnjenost ali se bo še povečala. In potem, ko vi obtežite tale tla, boste najprej morali tele začetne posedke, se pravi, bo končni posedek konstrukcije bo večji, ker bo najprej to, kar se je povečale pore zaradi vode v tem območju, potem zaradi razbranitve in šele potem bo prišlo do posedkov zaradi konsolidacije. Poznamo primarno in sekundarno konsolidacijo. S tem se ukvarjal Karl Terzaghi, on je bil, pravimo, skoraj na pol Slovenec, drugače bil v Avstro-Ogrskem času, to bilo. Primarna konsolidacija steče nekako do te točke. Primarna konsolidacija se dogaja v času, ko se iz por med materialom iztisne voda. Ta se lahko meri, se pravi, da je en porni tlak, se temu pravi. Ko je v zemljini, ta tlak pomeni, da traja primarna konsolidacija. Potem, ko voda odteče zaradi nove obtežbe iz por, se pa pride do sekundarne konsolidacije. Ta sekundarna konsolidacija, vidite, da ta preide enkrat v horizontalo. Ja, to je, sem pozabil, vedete, tu so, na tej osi so pore, na tej pa je logaritemski čas. In spravi, v nekem času se ta delež por preneha, oziroma se konsolidacija neha, ampak prej so rekli tudi sekularna konsolidacija, ne samo sekundarna, zaradi tega, ker lahko traja stoletja. Ta poteče v zelo dolgem času, ta relativno kratko, govorimo v času mehanike tal, je pa odvisno seveda od obtežbe, večja obtežba dlje časa traja, pa od zemljine lahko traja to tudi nekaj mesecev, recimo, ne, prije do nekega posedka, ko se začne dogajati sekundarna konsolidacija. Zato, v menem primeru se tla ne da to potrditi z nekimi normalnimi sredstvi, da ne pride do konsolidacije. Pa kakšne ne vem, velikosti so te? Deformacij? Ja. Ali pa koliko je spremljivo, to je realično? Imate lahko 2-3 cm, ne? Lahko pa recimo, ko sem jaz bil na magisterijo na umetni zgodovini, sem imel dostop v restauratorskem centru do vseh projektov slovenskih gradbenikov, ki so delovali v prenovi starih stavb. Predvsem sta izpostavljena dva, sta Požavka in Ribnikar, delala sta ogromno Črne gore po celi Jugoslaviji in sta naredila tako zanimiva tehnična poročila, kaj se je dogajalo z objekti. Ne. In pri gradovih, recimo, ne, je prišlo do deformacij, ker veste gradovi, recimo grad Trebnje. Ne, je okoliko leta 1000 je bil zgrajen, v nekaj začetku 16. 17. stoletja močno prezidan. In pri prezidavah gradu niso upoštevali niti dimenzije temeljev in je prišlo do zelo velike obremenitve temeljnih tal. In tu so bili posedki 20-40 cm. Se pravi, da se je stena, se je nagnila v horizontalnem in vertikalnem smislu. Dejansko je bilo temeljenje, potem je bilo sanacija temeljev sledila, se pravi, da so najprej pod obstoječe temelje eno tako armirano betonsko peto zabetonirali,
globine enih 8 cm, 80 na 60, potem pa 2,20 m pustega betona do nosilnih tal. Se pravi, da je bil poseg pod temelj je bil do globine 3 ali pa še več metrov. Tako da, to so, gradovi sicer so zdržali te deformacije, gradovi nimajo neke horizontalne povezave, imeli so včasih tiste jeklene natezne palice, če veste, da včasih vidite na gradovih, da je tako sidro na eni strani pa na drugi, da so jih povezovali skupaj. Pač nekako so tudi debeline zidov in deformabilnih materialov so to zdržali, ampak nek objekt je z gips plošč narejen, bo deformacije nekaj centimetrov, bo rekel, da ne grem se več, ne, ker bodo vidne takoj. Zdaj, te deformacije so lahko posledica deformirane konstrukcije, lahko so posledica posiranja temeljev, ne, ampak v bistvu, če imamo pri temeljenju posedke, v bistvu, vem, da zveni hudo, ampak ni huda stvar. Vsak temelj se posedne, ampak mora biti enakomerno posiranje celotnega območja. Hudi so neenakomerni posedki, na katere niso bili temelji dimenzionirani. Se pravi, da ne vem, pasovni temelj, ki nima dovolj armature, da bi to strižno trdno zdržal, potem seveda pride do nekega prestriga temelja, kar se načeloma ne bi smelo zgoditi. Težava je, če se dve različni podlage. Ja, če se menjava recimo nekaj, ali pa recimo je bilo, ne vem, na območju kakšnih, tako kot je Ira prej rekel, da naj obnavljamo hiše. Ne? Včasih se začne obnova, pa se vidi, da ni, da ne gre, pa podrejo in pustijo temelje v tleh, pa nekako novi temelji križajo ali kakorkoli prek teh temeljev. Ne? In potem na obstoječem mestu, kjer so temelja tla že utrjena, so seveda ni deformacij, na delu, kjer so nova, pa so deformacije. Ni nujno, da samo posledica neenakomerne sestave tal, lahko je tudi nekih prejšnjih gradenj, lahko je posledica, ne vem, nekih izkopov prejšnjih ali celo neke kanalizacije ali kaj takšnega starih, ne, ki so bile ceni objektov. To je mnogo faktorjev, ki jih je dobro pregledati oziroma jih udoviti, kaj v tleh preden začnemo za gradnje. In kakšne rešitev v takšnem primeru, recimo, če je del obstoječega temelja ali pa... Del obstoječega temelja. Ja, da se pač, ker tam prije do negativnih napetosti na vrhu temelja, ne, da se tam predvidi takšna armatura, ki zmore ta, to ne bi se, to je tak, ne, če vi imate eno neko železno palico, pa date gor desko in stopite na obe dve strani na desko, ne. Zdaj, če tam v sredini desko dosti ujačite, vas bo zdržalo. Možno si pa tudi druge izbire temeljenja, ko zaradi meni temeljite na temeljni plošči, ne. Pa s tem rešujete to, zdaj, če je fejst velika skrb. Mogoče eno ilustracijo, enostavno za razmišljanje, listniko niso preobčenavali. Če imaš prvo dosež, da je hiša simetrična, da je enakomerno pritiska. Ne, ko da stojiš na podplati, če stojiš na peti, bo peta šla prva z tla. Če stojiš na prsti, bo prsti trepeli, bo še ta pod prsti. Tako da hišo narediti iz vage, ne, je neumno, ampak danes se večino to počne. Ne. Vse je luft, koliko en stebre, ki mora vse prenesti. A na eni rok mora pa hiše viseti in tako dalje. To je problem za naš težbeno zdrav. Ampak predstavljati se, da je treba vedno tako narediti, da je v bistvu na podplatu, nekaj je temelj podplat, povsod enak, približno enak pritisk na kvadratni centimetri, potem bo to enakomerno se vse delo. Se pravi, če nekaj en steber, tam ne mora biti samo majhen točkovni temelj, kot je običan, ampak statik to kot vi, tam mora biti morda zelo velik odstavek, da se da ne bo posebno 3 cm, tu pa samo centimetr, ker potem je nekaj nekaj se zlomilo. Tega to je zvedika vzgore na zdor. Vzgore na zdor, ko je v bistvu, spet treba gledati, jaz sem več takih primerov praksi, izhod. Če je ne enakomeren izhod, da je tu ena zemlina, pa druga, pa tretja, pa morda še kakva zasuta luknja, kar smo že večkrat doživeli. Deponija nekdanja, ostanek na robu deponije, po celi prideš do parcele, tam bi vsi vse, potem pa odkopava še enkrat ven vreče, še na 2 metri globine, plastiko, stare vreče, železo in tako dalje. Skratka se lahko posede. Je treba to zemljino videti, poznati, klicati geomehanika, strokovnjaka za to, tudi po zakonu, in potem to homogenizirati, zelo toliko vzeti ven, se položi geotekstil, ki je najboljše, to, kar se daje po cesto, tisti trgovi široki sintetike, probučevina sintetična, s katero lahko daje cesto tudi na plavajočem terenu, na mokrem, se to da na tla, potem se ponasuje v slojih neko nasutje in potem dobimo bistven horizontalni postave, ki premošča ta problem med spodno težo in pa spodnih heterogenosti. Toliko nam da za osnovni občutek, predstavljati se da mora biti na podplatu, posod enak pritisk, potem se to ne bo nikamor zdilo. On
pa to številke spraviti. Prav, sodobna arhitektura ponavadi ne strmi k temu, kot je že stvarno dejal. Tako kot je prej, ko so bile hiše zelo lepo simetrične in to tudi delovalo lepo. Ne? Ja, tu smo še prej omenili dviške, rokodušenova analizo vibracij. To pomeni, da imate recimo vi nek promet ali nekaj v bližini in ta se prenaša potem na temelje te vibracije. Tako da potem je potrebno vmes neko nasutje ali nekaj, da se te vibracije ne prenašajo na temelje. Zdaj, v bistvu je pa tak, da lahko tudi na našem svetu se gleda vse nekako na finančni vidik, kako bi z odločenje zanimivi posegi obogateli. Ne? Zdaj, lahko tudi na račun napačnega temeljenja naredite atrakcijo pa zaslužite. Ne? Samo morate to delati potem očitno na ključno. Ne? Poznate verjetno vsi ta primer, to je stolp Pisi. Ne? Vedelo se je, da je dolgo, 800 let že, da je posledica nagibanja v napačnem temeljenju. Ampak bistvo, sam vzrok temeljena pa dolgo ni bil znan, poskušali so marsikaj, celo so naredili tak, da so, ker se pač konstantno posedal, da so rekli, da bodo opazajevanje utrdili zemljo spodaj na ta način, da so dali tekoči dušik in tekoči dušik zmrznili. In da potem dobijo neko stabilno. Pred tem so pa seveda zavarovali, sidrali stolp. Ampak je, seveda, ko je zmrznila voda, se je objekt dvignil, ne? Povzročilo je dvig in so morali prekiniti, ker se je prišlo do, mislim, celo do 44 cm zgoraj deformacije večje, kot je bilo prej v enem dnevu, kar se je dogajalo prej ne vem koliko letih. Ne? No in potem so tudi naredili, to je pa malo pomagalo, so pa izkopali en del zemljine pod tem, ker to je, bistvo, to je severna stran, to je pa južna stran, on se nagiba na južno stran. Odkopali so en del zemlje na tej strani in nadomestili, ker tukaj so eni peski so spodaj, in nadomestili z bolj nosilno zemljino. To je vrnilo deformacijo oziroma nagibanje objekta nekje na raven 1838. leta, mislim, da je tu nekje. Potem pa je še leta 2001 en Anglež, geotehnolog, geomehanik, ugotovil dejanski vzrok. Zdaj malo se še malo tako tukaj karikirano dotaknem tiste, kar sem prej rekli pri modelu geotehničnem, ne, tisti oblaček strani, baba rekla, baba kazala. Ne. Pisa je dejansko v grščini, to je grško ime, ker je bila že grška premena, to pomeni močvir nad teren. In dejansko, kaj je ugotovil ta Anglež, je, da je v bistvu vodostaj vode na tem delu je višji, tu so eni, to je mulj, v bistvu je to razred, ker je tako močvira terenje, se tu eni mulji, in je vodostaj na tem delu, vode je višji, kot je pa vodostaj na tem delu. In dejansko voda ni stisljiva, ne, to veste. In potem seveda, tukaj je bil vodostaj višji, je posledko ni bilo, in tukaj je bil nižji, pa se je vedno znova, se je pa posedanje toliko bolj povečevalo, ker se je seveda bolj se je nagibal, bolje kot je stojen del, bolje je stal objekt na prst oziroma pač na peti, kakorkoli zame. In potem so naredili stavno drenažo na severni strani trga in so ugotovili, da se je posedanje bistveno zmanjšil, oziroma ga zdaj več ni nagibanje in da bo verjetno za dolga stoletja ta stolp ostal v tej poziciji kot je. Takrat se ga potem tudi odprli znova za javnost, vmes je bil zapret in vi so nek način, ko je rešitev podana, smo pametni, ne? Se pa Grki so že rekli, da je močvirno to, pa kaj niso, voda je prva, ko je spelje stran. Sem dejansko, če ste bili tam, to ni neka hribovita površina, to je ravno. Ne? Jaz sem tudi tam, si ne misliš, da pač, da bi bila vodostaj vode na ene strani niže kot na drugi. Kako je to zgodilo? Tega pa ne vem. Tega ne vem. Verjetno je šel delati vrtine in je gotovil, da je en plast tega mulja, ne, mulj je slabo propusten, da pa tu tega mulja ni in da so bolj peščeni deli, oziroma tu je še tudi ena mehka glina in je potem ugotavljal, da kaj pa lahko bi bilo to vzrok. Ne vem, predpostavljam tako samo. In toliko za bistvo za en praktični primer, ki pa zanimivo predstavlja pač način razmišljanja. Ne. To je bila pa eno domnovo vprašanje, ko smo se pogovarjali o tem, v mojem predavanju. Domen je rekel, da ja, zdaj pa v Angliji fejst nekako pri naravni gradnji izpostavljajo točkovno temeljenje.
Takrat sem se pa spomnil, to je bilo že pred časom, ko sem bil še študent v Ljubljani, da je bila ena oddaja, Time Team, enih arheologov, ali kaj so bili, ne vem, če se spomnite, če kdo gledal. In oni so ugotavljali, tam eno so odkrivali naselje, tako kuliščarcev, kot je recimo pri, v Barju, in so hoteli zgraditi en tak primer tega kolišča z temeljenjem na lesenih pilotih v močvirnatem oziroma takem bolj območju, kjer zemljina ni stabilna, ni nosilna. In so potem nekako analizirali tehnike, kako so oni zabijali te kole dejansko in jih potem tudi na ta način zabijali v tla. In sem se potem zdaj tudi na ta način zaradi tega odločil, da malo še obdelamo ta način temeljenja na pilotih kolih, ki pregovorimo o globokem temeljenju. To, kar danes je želja pri graditeljenju naravne gradnje, da je bilo to točkovni temelj, mi se moramo ta točkovni temelj obravnavati še vedno, kot da on nosi samo na stiku, se pravi na peti, na glavi, kako bi rekel, na stiku temelja in tal. Pri teh temeljenjih na pilotih se pa v primeru, kjer ne pridemo z globino temeljenja na nosilna tla, je pa nosilnost po obodu kola. Se pravi, vse ti, ki so bili temeljeni na nekih teh mokriščih oziroma teh barjih, je bila pomembna širina kola. Takrat tudi v tem time teamu, ker sem imel, da so zabijali, sem imel problem ravno s tem, da je moral biti, ker so tam tudi odkrili kole, da so bili konkretni. Se pravi, večje imati površino plašča, večja je strižna, je trenje med plaščem in med zemljino. Računsko je to, dejansko se upošteva trenje, katero trenje je večje, ali trenje med plaščem in zemljino, ali pa ta notranji strižni kot zemljina, o katerem sem govoril. Tako da tudi v tem primeru so zemljine, ki imajo večji strižni kot, so boljše za temeljenje na kolih. Se pravi, da tudi pri teh slabonosilnih tleh je nekako temeljenje na globokem temeljenju na kolih priporočeno samo v tem, ni priporočeno, smiselno v tem primeru, ko lahko s kolom dosežemo nosilna tla. Se pravi, pri temeljenju na točkovnih temeljih moramo najprej ugotoviti, zakaj kdo to želi. Ali želi zaradi tega, da je imel to prezračevanje pod tlemi, da bi zmanjšal količino betona, ne vem kaj vse, v tem primeru mora biti zemljina pod temi točkovnimi temelji zelo dobro. Se pravi, moramo izboljšati lastnosti zemljine, se pravi, da odkovamo, ne vem, pol metra nasujemo gramo, ga utrdimo, če pa je govora o slabonosilni zemljini, ki ne bo zmogla točkovnega temeljenja, potem pa je to, se lahko gre v to izvedbo na kolih, tudi lesenih, ampak zdaj to je tak, v tistem času, prejšnjem času koliščarja je bila obtežba objekta dosti manjša, kot je današnja obtežba. Ne? Tako da moramo vzeti v ozir pri izbiru oziroma računskim modelu tudi vse, kar se dogaja nad tlem. Tako da, če še kakšno vprašanje do men glede tega točkovnega temeljenja na pilotih, kaj sem imel v mislih, ne vem kaj v Angliji, k čemu zdaj se nagibajo v tem globokem temeljenju z zabijanjem kolov, ker lahko so to tudi armirali betonskih kolih, ki se delajo z uvrtanjem, zabijanjem, z injektiranjem, tega je ogromno in teme torej se uporabljajo, recimo to smo mi uporabljali, ko sem jaz delal pri geomehanski firmi, za varovanje gradbenih jam. Ti narediš jet grouting, se to imenuje, injektiraš temelj v tla betonsko, tako zaveso celost teh kolov, pri tem recimo, ne vem, kopaš z ene strani do tu, z druge strani je zasuto in potem delaš to neka podzemna parkirišča. Teda, to dejansko funkcionira, samo je potrebno vedeti, za katere namene in... Ne, jaz bi z tega stališča enostavnejših temeljen, ne, ja. Za doma za naravno gradno, ne, se pravi, kukaj vse so te ideje vidimo takole prisotne, ne, se pravi, ali ne vem, jard z lomljencem, recimo, ne, ali pa da vemo angliška literatura, ali pa gorka velik del, recimo, točkovno na paškoli, pa nekih delov v okolju razpotniku, ne vem, ploščo, recimo, ne, prostor, ne vem, kako so zatrkot, ne, na ta način, ne, se pravi nekaj te variante, se nisi se pravi jark s lomljencem, pa recimo, da te izgumam delajo, ne, vidite, smo govorili, to se lahko pa še rečemo, se pravi so
problematičen tudi stališča puščanja sodirane. Spravo, kaj bi bilo, da vem, če znamo tako, če spravo z neko jednostavno, znamo to pišo, recimo, ne? Kaj bi bilo za večino ta v Sloveniji, recimo, najjednostavnejši temelj? Se vem, da zelo težko generalno reči, ampak vsem sem si te enostavne, meni so zmer zanimljive te enostavne še verjake, ki jaz tako bolj sam nad njim, ne ti zbiv, da ne to pride, pa nekaj narbijo, ali pa je cela, ali tako naprej. Pa čim bolj betona? Ki bi bile primerne za večino talčnih deli. Tako kot je dejal Ira prej, mi živimo tu od Panonske do Krasa, to je tla so pri nas tako raznolika, še tudi lokalno zelo. Tega pri nas ni, ne? Ja, in recimo tale jarek z lomencem, moraš vedeti, da kak ti nekak odpreš zemljino in not nasuješ lomenec, si dejansko povabo vse vodo, ki gre, ki je okrog, si povabo sem. Da bo zdaj to tekla, kot to je snaredil drenažo. In zdaj vprašanje, kaj, zdaj, kakšna je globina tega jarka. Ali ti je prišlo do zmrzevanja materijala pod zemljine, pod tem jarkom, pa bo začelo to dvigovati. Tako da ta način je mogoče primeren za kakšne posebne lokacije, kjer teh pogojev ni, se pravi, da ni neke pretiranega površinske vode, ki bi ti stekla not podzemne vode, kjer ni, kjer je cona zmrzevanja drugačna. Recimo Miro Žitko, jaz sem tudi njemu delal nekaj projektov, on dela dosti tak. Ne? Ampak on je ravno tam v najni višini, tam nekaj 1100-1500 metrov, recimo še tema neka zmerna klima, hkrati pa nima tega probleme z vodom. Kraški sveta. Ja, kraški sveta. Njema se to tam recimo obnese. Ne? Hkrati pa tudi njegove hiše niso težke, njegove hiše zelo lake. Dejansko ima bolj nekaj diagonalno obijanje, pa ilovati umete, pa kar malo not neka mešanica ilovice in slame. Tak da, za eno slavno hišo je zopet zelo odvisno od temeljnih tal. Če imate vi neka dobra, gramozna temeljna tla, potem ja, tudi lahko točkovne temelje da. Bo vredno. Če pa je to nekaj, kjer s točkovnimi temelji lahko še sproziš dodatno nek pomik zemljine, potem pa je vseeno so pasovni temelji še vedno nekak najbolj ziheraško vmes med temeljno ploščo in med točkovnimi temelji. Pravim, vedno je pa to stvar presoje na vsakem lokaciji posebej. Od geometrija hiše, kot je že del stojen, od temeljnih tal, od širše globalne analize območja. To je vedno vprašanje. Ja. Lahko še eno vprašanje, ki se mi razume na to. Imam primer, ko gre za skeletno gradno, lahko konstrukcijo in se pojavilo vprašanje, ali je smiselno graditi na točkovnih temeljih, plitvih točkovnih temeljih, 80 cm globine, da zagotovimo, da ni zmrzali. Ali narediti temeljno ploščo, ali narediti pasovni temelj. Jaz sem sicer nagibil se na pasovni temelj, ne? Ampak ima investitor željo, ne bi bom rekel, tudi malo prezračevano, se skupaj malo dvigneno, ta čim manj poseganja v sama tla. Kako zagotoviti, naprimer, če so to lapornata tla, kako zagotoviti pri teh točkovnih temeljih, pa da je to smiselno, da je stabilno, enakomerne, bom rekel, posetke, ne? Ker pri temeljnih ploščih, pri pasovnih temeljih je to monolitno, ne? Kako bom rekel, a je to smiselno sploh razmišljati v to smer ali ne? Po domače rečeno, nekdo bi neko mobilno hišo lahko pripelil, pa na tiste kvadre postavil, pa bi to nekako stalo, pa se nekako enakomino posedalo. Ne? Tukaj je neka dilema, ne? Razumete, kaj poslušajo? Kakšne, zdaj prvo, kakšne, lapor verjetno ni na površini. Lapor je, to je na vrhu hriba, na primer, lapor na tla, mečkanje peščene, ilo, ki niti ni toliko, no. Tla so zelo porozna, ne. Tako da je preko skostogledano zelo stabilna, ne. Vi bi delali točkovne temelje tak, da bi odstranili površino, pa potem delali temelje, ali bi pa z izkopom? Izkop na posameznih lokacij daljnosti, potem pa tukaj se nam se pravi lusina, mislim lusine plošče kot lusini skeletki, lesen, ki nosi celo konstrukcijo. Ne vem dimenzije objekta, ampak recimo, če je, veste, da točkovne temelje je z bagarjem, je izkopati tole površino, je ni tako enostavno. Ne? Ponovadi, ko se ljudje spravijo zraven, ugotovijo, da je potem med posameznima točkovnima temelja imajo tako malo razdalje vmes, da bi prišli vi tisto odstranili, pa bi imeli pasovni temelj. Ne? Pravi, ne vem, kakšne so dimenzije. Zdaj pa, če je pa... Prečno 8-10 metrov. Ja, to je majhna dimenzija, ja. To je... Ne vem, če se mu splačil, no, ampak recimo, da se zagovarjamo in sličati, da dajemo to točkovne temelje, potem bi dobro
bi bilo treba dobro pogledati, kaj je v temeljnih tleh. Plus bi bilo dobro narediti zelo močno povezavo objekta v nivoju, ne vem, kaj bo to zdaj, če bo leseno, ali karkoli, kjer pride na točkovni kamen. Se pravi, da potem že na temelj to naleže kot ena celota homogena. Potem pa lahko naredi za samo nevim. Vaš moj predlog. Kaj šlo na temelj, kako nasloni pasnico tal, da bo še lahko odvigne, ko se bo posebno. Ja. Ja, nastavno. Z dvigalko hidravlično odvigneš tistih 6-7 ton, samo daš mesto ležišče. Predvijem, kako se v osnovi drugove, da zamenjaš pa nevim mesto ležišče. Gostarski nekaj ravnico bi nastavno potkajalo, večja hiša, ki je ometana, da ne bo počela, če bo začela kje se posledati besed, in pa enostavno dvigneš za centimetr dva, pogloriš in spet na nove mesto in spet na 10 metrov. Ja. To sem jaz naredil pri svojem objektu, to vam to pokazal potem na praktično. Ja. Na to pa ne gre, na praktično. Ja. To je tak neka investirja, ki se pač ni tak kompliciran, da bo sprejel to, da pač zdaj boš pa ti šel mu tam. Predvsem, mislim, se pojavljala potreba, že niso ta pregodoma zelo, ker meč ne gre pada, ne? In nekje je točkovni deme niže, ne se ga lepo podpre, mislim, dan bi se na ta način. Sem tako, kot je... To je svoj besili. Projektiran pa tega ne. Tako, kot je Andrej dejal, ne? Kot je Andrej dejal, potem mora biti pa hiša takšna, da ne potrebuje sidranja v temelje. Ne, gledaj, se lahko imaš sidra, pa jih odpustiš, podvigneš, lahko imaš med dvema kotnikama samo luknjo, kamo stakneš, potem notri tave od hidravlike, hidravlika, ne, tako dalje. Znaš, ne. Treba tako zdaviti, vidi. Ja. Če veste, vsi mostovi so tako projektirani, da v bistvu ležijo mostovi na stebrih, na samo na gumnjastih ležiščih. Ja. Okrog je velika površina, na gumnjaste ležišča, ko crknejo, se postarajo, enostavno spodaj moc dvignejo, samo je ven podložku, pa daje drugo noge. Zaradi vibracije to v bistvu. Ja, tako to, tudi stare hiše, ki so besede, smo dvigovali, ni tako problem, da samo to je izhod zesili. Če ne bi mogel definirati, vsak pilot je enakomerno nosilnost, ker to ne može vedeti. Ne. Za vsako lukno sondo zeti, potem vsako lukno zmeri, potem ti lahko stati zračuna točno, kakšen pilot mora biti. Tudi vodni, oziroma kateri stolpi je v Mariboru okrogel, vodni ali sodni. Eno teh so ga dvignili celega, pa je masivna gradnja in ga podbetonirali. Zaradi vreme vodostaja Drave se je to zgodilo. To je bilo nekaj v 50-60 letih. Z hidravlično, z dvigalkami so namestili na vsakem toku, so odprli zid, dvignili gor, naredili pas. Tako da v bistvu gre vse. Ne? Naprimer, če imate hišo, kot je domnevna, ne da se čujo, kako časno, resena hiša, resenski red, slavna debala, kakoli noter, pa da ni umetan zunani, umetan del, da je so deske, zunanje voda deske, se to, ko se poseda, lahko premika, ne bo se vidi razpoke. Lahko pa v bistvu meriš in vidiš spodaj na ležišču, se kar posebe in potem samo enostavno popravljaš. Ni do mene težave. Če je nastala razpoka, se pa po razpoka vidi, kje se poseda in zakaj se poseda. Ker razpoka imajo svojo logiko in vedno iz notranjosti tistega zidu, vogala, temeljenja, konstrukcije, iz razpoka lahko razberemo, kaj se dogaja. Ali se obeša, ali se zvija, ali se poseda, ali visi, skratka odvisno od razpok in hitrosti, ki nastane razpok. In spet lahko ugotoviš, kaj se kar bolje bistveno izgubi. Zvigneš, popravljaš nazaj fasado, pa morda se 5-10 let drži. V 30 letih se pa morda vsede do končno, ker pridemo na tisti področje krivulje, ko se izravna krivulja v asimptotona. Tako da, to je vse, so izhodi iz sile, toliko da se ne boste bali, morda vse teh števil, pa da nič ni izvedljivo. Najpogosteje, tisti primer podarko pravi, za težkovni temelj hočeš skopati 80x80, potem pa ugotoviš, da vmes imaš pa 50 cm zemlje, ki mora ostati. Potem nekaj dež pade, pa tisto se zlije rutnik, ki si jih izkopal, in potem si ugotovijo, to je brez zveze, da ima reči napraviti poslovni temelj. Tako da v bistvu bolje čisto ta gospodinski praktični pristop pomembno kot pa druga iskanje decimalne vladnosti. Ja, ker dosti ljudi se pojavlja, ki bi dali čim manjši vtis oziroma čim manjši poseg v zemljo naredi, ne? Ampak osnovne temelje treba zagotoviti, kar ste na začetku. Ja, lahko na drugi način ti dosti več narediš za okolje, kot pa da... Jaz sem, ko sem bil že tudi na začetku, tam kaže eno sliko še, svojega udeslovanja v naravni gradnji, sem se tudi širše okrog malo pozanimal, govoril z ljudmi, ki so že dlje časa v tem poleg stojeno, tudi še na Mačarskem, z enim inženirjem, on mi je rekel, veš, Darko, v temelje pa se vodi beton.
Tako, pa je bil tudi na področju, v temelje pa sodi beton, je bil na področju naravne gradnje. Vse lahko se kaj izognemo, sem pač on je to, me hotel tak nega, ker je videl, da me vse drugo odnaša, me je hotel na to pripraviti. Je pa tudi v času, ko sem bil ravno, sem delal to seminarsko nalogo o tem restauratorskih posegih, sem naredil tudi en sistem, v bistvu, kjer se je dalo ugotoviti glede oblike pa položaja razpok, tako kot je del Stojan, kje so katere razpoke, kaj pomenijo, kdaj je razpoka, ki pomeni slabo povezovanje konstrukcije, kdaj je problem zaradi odprtini, kdaj je problem zaradi temeljenja. Tako da se zelo egzaktno ugotoviti po položaju in smeri razpoke, kaj je narobe s konstrukcijo. Hvala za to. Sam še kaj si ti predstavljati? To bom, imam grafično, bom pokazal tistem po odmoru, ker zdaj si mi rekel, da sem končal ob 11. Super, tako da lahko zaključiš, pa imam pa pravzo. Dobro. Bistvo je to še ena stran samo, do globalne stabilnosti, kako pravzaprav mi določamo stabilnost nekaj večjega področja, kot sem rekel, omenil, da poleg nosilnosti talce tudi stabilnost pobočji računa. To se je metoda porušnih ploskev, mi smo to grafično določali, še zdaj se na nek način določa grafično, predvsem pa tudi s programe, to je en plaksis je na tem področju, ker je metoda pomočnih elementov. Skratka, vi na nek način v pobočju določite potek, temu se reče porušnica oziroma porušna ploske. Lahko imate vi na enem pobočju več teh ploskev, recimo ena je tukaj, ena ima že ima glavo bolj not, pa je to, ampak vsaki ploskvi določite njeno faktor varnosti. Se pravi, kakšen je verjetnost, da se bo pobočje porušilo tukaj ali pač nekje druge in na podlagi tega potem lahko določene ukrepe oziroma že projektirate hišo, da ne boste postavili recimo ravno sem, ne? Ker to je pomenilo, da boste obtežili še prav tam, kjer je potencijalna verjetnost, da bo to pobočje zdrsnilo. To je pa en tak primer, kaj se zgodi, ko pobočje zdrsne. Elemente, to je teme, glava, peta in noga in še vmesni manjši zdrsi. Recimo to ni nojno, da je tako vidno v takem velikem obsegu. Včasih recimo tega ne vidimo, ker je v gozdnem delu, pa mislimo, da je že tukaj konec plazišča. Ne? Tako da v bistvu je potrebno fajn v poznavanju tega celotnega sistema pa poiskati, kje se nam kaj dogaja. Zdaj pa sem zaključil s tem teoretičnim delom, pa bomo potem po pauzi. Še videli to tudi v živo, čisto svež primer, od včeraj sem fotografiral. Ni se pa zgodil včeraj, se je 3 leta dogajal. Torej, za popauzi sem obljubil primere z prakse. Ne? Čeprav tisti stolb v Pizi je tudi že primer z prakse, samo nijo jaz kaj dosti s tistem. Na srečo, ako na žalost. Ja. To je pa primer z mojega, mislim mojega, z kraja, kamo se vozim vsak dan po tej cesti tule mimo. To se nahaja na enem, v bistvu je tak, če malo narišem, po plastice od hriba, ne? Tak grejo, in sem malo tak. In tule je dolina, in potok je, potem gre cesta sem gor in to približam nekje imamo med hišo, ena hiša, ki bom še pozdneje predstavljati, to je domačija, to je ena moja hiška iz Balki, sem jo zelo dobro začel graditi. Tole se pa nahaja približno tu nekje, se pravi, približno na polovici te brežine. Torej ta hiša, ki sem jo tukaj... Znaš, še enkrat, če tukaj večino nismo videli, veš? A ja, se prišel. Še enkrat približno razložiš. Torej, to je sleme enega hriba. Mislim se, tak rahlo se dviguje sleme sem gor, tu pa opada proti Murski Soboti, to je smer, to je približno sever, jug, vzhod, zahod. In tukaj je en potok, tu cesta gre ob potoku, potem se pa začne počasi dvigovati hrib. In tu je moja domačija stara, tukaj je naslanuta hiška, sem jo gradil že dolgo. To je pa tale hiša, o kateri govorim in ta primer enega plazišča, ki jo bom, se pravi, na primeru prakse opisal tisto, kar sem prej govoril glede globalne stabilnosti pobočji, ki se tičejo pa tudi vsake posameznega objekta, ki je na tem območju.
Tukaj se vidite najprej, je vidno že cesta, je ena taka, če bi rekel, je to v bistvu peta porušne ploskve. To se v naravi vidi takole. Dobro, vse to ni nek plas, kot si mislite, da se je premaknilo, ne, toliko milijonov ton zemlje, pa ne odneslo cele vasi, pač, ampak na primeru takega čisto majhnega plazu, ki se pa dogaja, recimo to je Goričko. In to se dogaja na Goričkem, v Slovenci, Goricah, vse povsod, tale primeri, ni to za nekaj, neki endemit. Ne. Tu je tale cesta, ki gre že gor po hribu, to je pa tale domačija, ta hiša. Torej, to je ta del, če še gremo nazaj, ona se nahaja, hiša je tukaj, to je ta del, ker je zemljina izklinila, se pravi, je to peta. Tu nekje je pa ena cesta. Mislim, da tudi tu vrisa, ne. Ta, to je stara cesta, ki traktorska cesta je bila in je dolgo časa bila pač tisto, samo toliko, da si je traktor naredil, ko se je peljal. Potem sem pa enkrat spomnili, pa, da bi oni to cesto obnovili, da bo lepše, ne, da bo malo gramozirana in tako naprej. In so eno zgornjo plas, ker precejšno, odstranili in nasuli gramoz. V bistvu so, ta cesta zgleda tak, ja. V bistvu so, to zdaj zgleda tak. V bistvu so potem, ko so to tole odprli, odstranili zemljino, se je sprožil, po mojem mnenju, zaradi tega ta plaz, ker je pričela voda, ki pride po pobočju, je pričela tu not vtekati v te plasti. Mi imamo parcelo, zdaj moram na žalost povedati, ker je zaraščena, ne, tukaj, ampak tu je bil prej je bil kop peska. Se pravi, to ene plasti peska izklinijo na površino. In pesek, kombinacija peska in gline ilovice je pa taka idealna kombinacija za plazenje, zato ker se skozi pesečne plasti se preceja voda in potem prije do neprepustne glinjene plasti in zgornji pesečne plasti zdrsne po spodnji, tako čisto karikirano. No in ko so tole cesto in to odprli, so pustili sem to vodo, ki preteče po hribu tule not in dejansko je se je zgodilo, da je to celo cesto je utrgalo. Ceste več ni bilo. Manjši tisti taki elementi plazišče so se pojavili tudi tukaj nad hišom, ki se je prej omenjal na tistem modelu, če se spomnite. Ne? Manjši deli so bili tu, ampak tu obrobo ceste, celotna cesta pa se je odpeljala in ni bilo. Potem so to oni cesto sanirali in jo naredili nazaj. Ob cesti... Kako so oni takrat materijala odpeljali? Niso nič vzeli ven. Ne, takrat, ko so cesto odpeljevali, so si rekel, da so nosili. Ja. 20 ton, ali ne? Ne, več so vzeli ven. Aha. Vzeli so enih 58 cm so sredili. Ok, pa so delali skoraj po cesti. Ja. No in potem, ko je odneslo cesto, so morali narediti nasutje nazaj. Prej ni bilo tak na tej višini, tako kot je dvignjeno od tega dela terena, je bilo precej nižje. In so pa še skopali tu dodatno en jarek. In s tem jarku so povzročili to, da je voda, ki je pritekala po, zdaj to je moje mnenje, no, zdaj to ne jemljite za zlato, suho zlato, da je še bolj poniknila v ta del pod cesto, ker jarka niso obložili s koritnicami. In v bistvu so vode niso nikamor odpeljali. In potem so šli tole, in tukaj so bile pa seveda tiste manjše udrtine, ki sem jih prej pokazal tam na tistem modelu. In oni so šli in so tukaj dali not drenažno cev. Tu je vidno, pride cev ven, to je na tem delu tu nekje cev speljano. In v bistvu so oni začeli drenirati območje, ki je pa za glavo plazu. Se pravi, morali bi oni vodo, ki pride, bi jo morali odvzeti tukaj, vse po mojem mnenju. Tale drenaža tu, celo taki obliki tu nima prav nobena funkcija, po mojem mnenju. Naslednji korak, ki so ga naredili, to pa delajo zdaj, pa je, da tukaj polagajo betonske koritnice, ker poskušajo očitno vodo, ki pride sem, pa po jarku, tukaj odpeljati not v tale obcestni kanal. To pa zgleda zdaj tako. Jaz, če bila to moje zemljišče, jaz tega ne bi dovolil. Zaradi tega, ker mislim tudi, da ni funkcija. Ker na tem mestu, ne vem, no, mogoče se motim, pa bi se izkazal za drugačno, tukaj odvodnjavanje vode na tem delu, mislim, to ta del tak ne, lahko bi dali tu komotno od betonske cevi, naraz so dali kurtnice do vsem, ker tu bistveno vode ne priteče sem. Moje mnenje je bilo pa potrebno dati kuritnice ob celotni tej cesti in speljati lepo, ker tukaj pa je še ena asfaltirana cesta z na novo narejenim kanalizacijskim sistemom, se pravi velike cevi, ne vem, imajo 80
speljati lepo in rešiti potem celotno tale del pobočja, ki se v bistvu se nadaljuje. Tudi tu imamo iste probleme in speljati za te stroške, ki so jih tu uporabili, bi to zdaj že naredili. Da, v bistvu je, večino primerov je pri reševanju globalne stabilnosti je problem reševanja površinskih in tudi teh precejnih vod. In to se najlažje naredi z drenažami oziroma z odvajanjem vode, ampak na pravem mestu. Se pravi, ne že tam, ko ono že vstopi v tele plasti, ki imajo tale najnižji faktor varnosti, se pravi pod porušno ploske, ampak preden, se pravi, da bi v tem primeru to zvedlo tak, ne, da se tukaj naredi drenaža, ne pa tu, ki nam bene funkcionače. To je primer reševanja globalne stabilnosti, recimo enega pobočja, ne, ta hiša stoji ravno tukaj, ne, tista, pardon, tole, no, mogoče malo više, ja. In sicer zaenkrat je hiša v celoti, če se premika, se premika v celoti, ni neenakomernih premikov, tako da na hiši ni opaziti nekih deformacij. Je pa celotna ta območ degradirano. Zdaj pa imamo tudi s tem, da so naredili tole, te betonske kurtnice tukaj. To onemogočijo prehod na drugi del parcele te kmetije, kar dejansko tudi neka škoda. To se pravi, tukaj ne bi bilo cileko betonske kurtnice, da bi delovala bila rešitev. To ne bi bilo dost, da vem, samo jar, pa grenaža, pa filico, pol, pa to, pa grenaža cel ure, ampak mislim, da je res treba zajeti vodo površinsko, pa je v kurtnicah površinsko zadržati. Zdaj, drenažna cev, pa če ni na nepropustni plasti, tudi ne pobere vsega, ne. Še bo šlo ob njej, bo šlo še dol, ne. Drenažna cev, veš, ki jo delamo pri temeljenju, pri objektih, ne. Ob objektu, če so pa propustna tla, pa celo narediš tako muldo betonsko, pa je, da recimo daš not, ne. Sve to stojamo vredno bolj v svojem delu obdelal. Skratka, drenažna cev ne rešuje težav tam, kjer je pod njo propustna plast. Mislim. Tukaj je. Je, tukaj je, tukaj, tu je peščena plast, po kateri je to lepo pronica dol. Oni so površinsko vodo, so tudi globino, kaj je vsem kaj. Površinsko vodo je kaj odporto, globinsko vodo ne stojno, predsejno, če bi to vlad, tisti se pa rešuje drenažo, ampak ne to često površinsko vodo. To je v obliki ribje kosti, ja. To se dogaja, dosti kaj še dolgo, samo pomane, zdaj so meni, ki vsi gradit, vaške komunitacijske sisteme, tam kjer še niso, ker je Evropska direktiva za 2017 to zahtevala, zdaj do 2020 podlačeno in pri nas gradijo to vaška, na nas češnje vaška, komunalna podjetja, vsaka občina, ki ima 1000 prebivalcev, ima komunalno podjetje, noben nima pojma in so nam prekopali, v vseh grebenih so ob cestah plokino prekopali kanalizacijske sisteme, meter, dva, tri globoko, ker ne vejo, da je treba postoji po 20 cm, to zasuva previdno z različnimi predpisanimi zemljami, ker to še nobe ni čuo na tem nivoju, zasuje to zlomenim kamnom, ki se več ne poseda, zato se ne bo dogajalo, da se po tisti jari, pa ni 30 let seda po vedno okna. To s tem mislijo, da se tem rešuje. Ampak oni so na vrhu hriba naredili 2 metra globoko, da je našo zrb, kjer sva voda iz asfaltne površine prije 2 metra globoko, do 3 metra plasti in potem hribi kar lezejo, glavne ceste levo, desno malo toliko, pa zriči zadnjih 10 metri za 5 metri. Potem seveda župani prosijo, da država ne pomaga, ker so pozriča naravna katastrofa, odločili so jih sami, da bili so vsaj na desetine kilometrov od takih rešitev s popolnom minus, to, ki so to spremeni država. To je isti primer, tako da hočem reči vedeti. Cele vsi so za tega odložene. In ne svoji prvi zame primer ve, če se to nekomu zgodi, kaj je zahtevat geomekaniko, ali vem, kaj je zahtevat od tistih, kaj se rešuje. Kaj ne vem, tam vrsta treba eti to, že govorim o sebi, ampak to da je spremeni, mislim. Se znanje mnogo to predvečenje, ne bi sebi da znam, ne tega je kar tako govoriti, ne. Pač nam, koga zanima, da čim se znam, nam da razmišlja o tem, pa potem se pač obnormalne traktirane so to ne govoriti. Neke ljubiteljske nepoznavane teh pasti, pa se hitro lahko zgodi marsikaj. Ja, ne se pomoči, da to res tako je pri nas tudi. Delajo, mislim, so na film kanalizacijo, da dam vod, to kar je pomoči. To bom hitro, ne. Ja, sveda, pa si ja. Da ne gremo odkupovati zemljišče, naj se ne občinska cestna kazna, občina prilaznik cest vaških da dovoljenje, da je država na dovoljenje, da je meni še vprašan. Ne, mislim, oni tako rekoč namakajo cestišča. Ceste so pa povadili že tako v nekih usekih, recimo, ker je že tako bilo prej neka
poseg v neko nižjo plast, ne, da je toliko bolj ranljivo to pomoč. Kakšno vprašanje? Zdaj pa na eno področje, ki upam, da bo zmanjkalo časa, samo sem preč točen za predavanje, to je pa moj lastni eksperiment. Vsaj sem ga tudi lahko tak sam pri sebi zagovarjal, pa tudi pri ženi, ko nikakor ni mogel biti dokončan, sem rekel, ja, glej, to je eksperiment, to ne veš, če bo stalo, če se bo premaknil, če se bo porušilo. Samo zdaj po 10 letih več mi ne vzdrži ta pri ženi, vsaj ne, ne ta izgovor, da zakaj ni končano, je pa dejansko razlog za to, da je Kovačeva kobila bosa, ne. Nikakor ne uspem dokončati in fežal. V glavnem, to je izpred enih 12 let, mislim, da je bilo. Jaz sem po študiju magisterija v umetni zgodovini sem šel še na eno šolo za oblikovanje, ker sem imel enega profesorja, bil je etnolog drugače, pa sem pozabil za primek. In sem ga takrat sem se že začel, sem se ukvarjal z naravno gradnjo in sem ga vprašal, kako bi pa naredili en monoliten temelj, ki ne bi imel betona. Pa rekel, veš kaj? Koliko jaz vem, nekje sem slišal, da so v starih časih vodotoke nekako tako usmerjali, da so naredili, da so apno, gašeno apno, so nasuli in potem hitro spustili vodo in se je to strdilo in je bilo to kot en naravni jez. Zdaj, jaz to moram probati. Ne. In potem smo tole naredili tak si lepo opaž, ne, in dali za probo apno nasuli in šla v gor in ni bilo nič tega, ne, bilo je tak. Prah še vedno, ne, mogli je vredno tu neke ogromne količine vode nalivati, ne vem, kaj je narobe v teoriji in v praksi, pač potem sem jaz na tem obupal, da bi to delal na ta način, ampak še vedno nisem hotel iti na beton, kljub temu, da sem imel dober nasvet od tistega Mađara, ne, oziroma njihovega strokovnjaka za naravno gradnjo, pa se vseeno zljubite tudi začitno z nekega afiniteta do umetnosti zgodovine, meni izgleda kot neke rimski temelje iz kopanine. Sem naredil tako na enem delu, kjer je bilo že prej izkop narejen zaradi pridobivanja gline za izdelavo pešnih zidakov. Sem v bistvu bolj kot ne poravnal tisti del, nisem kaj dosti niti izkopaval in nasul 50 do 60 cm gramoznega nasutja in to pošteno utrdil in potem z starih opečnih zidakov normalnega formata pozidal temelje za hišo zbolj. Tako to je tiste, to je v bistvu to heterogena struktura, to ni homogeno. Je pa sem računal na neko homogenost pa trdnost te plasti, ki je tukaj nasuta pod temelji. Tak to zgleda od blizu, to smo fajn zidali dolgo časa, jaz pa še od... Kakšna malta pa ima? Nima cementa, apnela malta. Ja. Od oče, od žene, oče, se pravi, tast je gradbenik, klaščen gradbenik in to je delo z veliko muko. Psihološko, ne fizično, ne, kot to še. Očitno je imel hčerko rad, ne vem, če mene zdaj potem še tudi. V glavnem je pomagal, no. Potem smo še naredili, sem malo spremenil tole strukturo in sem razmetal še enkrat in naredil ujačitve za nosilne elemente, ker sem dal skeletno konstrukcijo, ki sem jo postavil izven lesenega ovoja, ne. Se pravi, da sem potem povezovanje zagotovil nekak tega lesenega podstavka za, pa tudi malo razširitev temelja, za točkovne obranitve, ki sem jih potem poskušal razporediti na tale pasovni del zunaj. Objekt je bil tako načrtovan, da ima vsake strani levo in desno dva nadstreška. To je bilo mišljeno ne kot bivalni objekt, to je bilo mišljeno pač, da naredim nekaj na hitro tak za eno delavnico, ker je po eni moji liniji so gradbeniki, pa drugi pa so mizarji, pa je imel dedek mizarsko delavnico in se hotel spraviti celno od mizarske stroje in tak naprej. Tu gor je pa stara hiša in domačija, ki se mislijo prenoviti in da bo to bolj gospodarski objekt. Ne. Ampak potem v času gradnje, seveda, ko toliko vložiš energije, pa detajlo, pa truda je potem zdaj padla odločitev, da bo tale del gospodarski, mislim, da bo delavnica, drugi del pa, da bo vseeno stanovanjska hiša. No in upam, da se bo to videlo. To je enih 80 kvadratov je mogoče. Nekje je tu moč še malo manj. Ta del delavniški je večji od onega. Potem so postavili mi konstrukcijo na te temelje in moram reči, da se ti temelje še zdaj po teh 10-12 letih se držijo absolutno pozitivno. Je.
izkušnje. No. Zasuli smo jih tudi tako, da je nekaj več kot 8 cm je zdaj vsega vključno z tole s tem nasutjem, da je to nad nivojem zunanjega terena. To zdaj zgleda malo drugače, seveda kot zdaj. Sem pa to sliko ohranil zaradi tega, ker sem pa naredil eno neumnost glede točkovnega temeljenja. Ne. Vem, če vidite tukaj en tak kvader bil. Pa tudi tu se ne vidi, tu je, pa tu je. Tele zunanje nadstreške. Jaz sem pač to smatral kot eno mizarsko delavnico, se pripeljam not les, še kakšen les odložim, kot delam nekaj z njega. In, da, in sem prvotno, sem, pač, ko sem to videl v naravi, v dimenzijah, sem mislil, to je malo prevoz, kaj ste malo potegnem bolj sem, pa nekaj tudi malo sem. Tako sem prišel izven utrjene gramozne podlage. In tega sem se zavedal, da sem tu, in sem tu naredil neko nasutje, ne? Nisem pa hotel odstopiti od teh, to so kamniti temelje. To so kamniti kvadri, 60x60 mogoče, pa 20 cm visoki. V sredini sem zvrtal luknjo, dal notno vojno palico, lepilo in potem stebre nasadil gor na te točkovne temelje, medtem kot ta konstrukcija pa ni povezana z temelji nikakor, to je prosto je na temeljih. V bistvu nekako sem si upal zaradi geometrije objekta, se pravi, da ni to nek visok objekt, pa oze, ker je imel te horizontalne pomike velike, tako je pa še zelena streha gor, se pravi, da je obtežba, se računa na neko trenje, no. Pa tudi je, tiste strani je južna, tukaj je še ena taka brežina na tej strani gor, se pravi, da je zavarovano med, pred vetrovi, tudi je še malo gor hriba, je še na to stran. Tu je zgledalo, kot da se temni oblaki zgrinjajo nad objektom, ne, ampak so se zgrinjali samo nad tem nastreškom. Kaj je ta nastrešek, se je pa začel posedati. In to fajn. To so bili pa 10 cm, 15 cm posedki, seveda, logično. Ne. Na tem delu in na tem delu predvsem, ker da se ne vem, če se vidi to eno kapnica in visi v to smer, se pravi, da je največja obtežba je na tej strani. Tako da potem en čas gledaš, ne, tiste se deformirajo ti in tile nosilci, je pa zanim, sem pa ločil sistem konstrukcijski, se pravi, da ta nadstrešek nima povezave z steno pa z objektom, tako da se je ta zdaj lahko po svoje posedal, tu je pač bilo ta kot iz pravega kota je še če dalje bolj na ostri kot, ne, ampak ni vplivalo pa na tole, na ta del objekta. In potem en čas več nisem mogel gledati, pa sem potem, tako kot je Stojan dejal, smo z enimi hidravličnimi dvigalkami, smo tole dvignili in podbetonirali pod ta točkovni temelj, tako da v bistvu še vedno točkovni temelj, ampak to je pa zdaj 1,20 m x 1,20 m, tako da kapitulacija ali ne, kompromis ali ne, to je zdaj lahko presoja vsega posameznika, jaz nisem tak vzel, tako da je to kapitulacija, ker je zdaj objekt funkcionalen in temeljenje zadostuje tistim pogojem z Eurocoda, se pravi, da je to nosilno in uporabno, prej pa to ne je bilo. Tako da pa je tukaj, ta površina tukaj, ki je bila prej, predhodno, so gline. In to so kar srednje ali pa težkosti stisljive gline, se pravi, ni to neko, nek mel ali pa neko slabo nosilno, mislim, narekovajem nosilno, ampak dejansko je sila, ki je bila na ta en točkovni temelj, bila tako velika, da je je prišlo do zloma temeljnih tal, se pravi, da niso bila sposobna prenašati te. Zato je en primer, no sem pa drugače dral, en trenažo sem dal tukaj nad objektom okrog speljal, na tem delu nisem, tako da sem za te elemente poskrbel, samo tu pa sem šel bolj kot neko, daj mi, ne, vidimo. To, kar sem več ne bi delal, to je bilo pred 15 let, 12 leti prej, sem malo odrastel, upam, no. Eno, zagnanost je minila, ampak pa ni po ene strani žal, upam, da tudi ženi ni, da sem vsaj na lastni koži izkušal, da izkusil, da kaj se zgodi, recimo, če nariš kaj takšnega. Mislim, da nimam več slik, ne. Nekakšno površine bo od začetka, da se še postavljeno? Trije temelji so, ena, dva, tri, trije stebri in ta ena strešek, ki je bil naslojen na pravim, to je približno 50x50 je bila površina teh kamnitih blokov. Eno so lepo enakomerno šli na obzemlje, to si pravijo tako. Na trije so bili, da je bilo najprej malo, potem je že skoro cel tretji not, ne, ki so zdaj samo dva sta še, ne. Tako da ja, fajn je šlo, izvoljš. Mene zanima, če bi tako temeljenje prenesli potresni sunk, ker so sam te obleke, pa kako je konstrukcija lesena sploh pritrjena v ta temelj, ne? Ja. Ni pritrjena na temelj nikakor, ona je prosto gor na tem temelju. Potresni sunki, ja, to ni v skladu za potresno gradnjo. Ne. Temu tak,
ne bi nikoli nikomor tega projektiral, sem tudi razmišljal, ali sploh to kažem, ali ne. Ampak dobro, toliko, da vidimo en ekstrem gradnje, ne, pač isto, tako se ne sme delati, ne, recimo. Ne. Ampak jaz, še zmeraj stoji, ja, 12 let, ampak pravim, jaz sem pri sebi bil pripravljen na eksperiment, da vidim, kje so meje konstrukcije, kje so meje pač temeljev in tako naprej, pa da vidim, dostavno, ne. Prosim, počakati moram potrešče. Prav je čista možnost, da ne vem, toga konstrukcije, vibracije, prenos, vprašanje bi bilo, kaj bi se zgodilo. Ne? Visno je tudi od, ne samo od same konstrukcije po temelju, ampak tudi od zemljine okrog, kako se prenašajo sunki potresni. Ne? Tako je ni potresno? Ni potresno, mi smo izven potresnico. Ne? Poplave so bile, prekmurjo, ampak so. Zdaj celo so naredili eno, mi zadnji so mi kazali na občini, da so naredili karto hidrološko novo, kjer je velik del Goričkega je zavzet v hidrološko problematično območje. Ob vsakem majhnem potoku, lahko pa tudi za posamezno parcelo, mi je rekel, veš, tudi lahko ti daje oni gor piko, je rekel, ne, referent, to pomeni, da si ti hidrološko vprašljiv, ne znam, kako hidrološko. Ja, lahko je plazenje zaradi vode, ne, ampak to je verjetno en izmed teh aspektov, ki je začela delati država zaradi vseh teh plazenj, ne, da hočejo nek varnostni faktor narediti, da prenašajo krivdo na nekoga drugega. Ne. Vzrok pa seveda ni bil v tem, da bi tisti en majhen potok, ki ima vode trikrat na leto, da bi zdaj bil on ogrozil stabilnost njega območja. Tako da ja. Ej, kar se tiče statike in potresov, se stavim k temu, da se objekt čim manj poškoduje. Pri potresni varnosti je predpisano, koliko časa objekt mora vzdržati. Zdaj različne pospeške tal. Ne? Pri potresu govorimo pravzaprav o horizontalnem pospešku tal. Ne? In zdaj pogoje, da ti se uspeš evakuirati, preden se objekt podere, pri določenem stopnji potresa. Ne. Tako da bistvo je, da je, to je tak, ne, majhen potres je, mora zdržati, ne, objekt. Ne sme se porušiti. Ne, se je zato, ne, ker tisto, da se ne poruši, ne, je pojelo se to vprašanje, ne, sigurno, no, kaj je v skladu, da ni neč povezan, ne. Ampak, mogoče se... Čekam, ne, zdaj, da v nekem primeru lahko to dovoljš, ne, včini mogoče slabš, ne, kaj ni, ne, pa, ja. Skratka, gre za to, ne, da gledamo, ja, ok, stvar se ne sme porušati, ne. Isto te pa balak in požar, ne, se prav to odkrat, da ne, to je zapet igranje po partituri, po notah ali pa domače viže. Ne. Zdaj, lahko mi rečemo, glej, mogoče pa se ta projektni pospešek tal oziroma ta horizontalna sila, se zaradi tega, ker ni povezana s temeljem, se ne bo prenesla iz temelja na konstrukcijo. Ne. Ampak tega ne vem, če bi jaz šel dokazovati, zdaj, vsaj ne to pri sebi, ne vem, če mogoče v laboratoriju lahko, ampak pri sebi pa ne. Ne. Zdaj, to naravno niso dodal, ker je vse ni hiša, pa to hiša strzne spostavka, ja. In je relativno cena se ne zvekla, da se, če ima malčno ploče, bo pokor, je vse ostalo, če pravilno zasnovano se ne zvekla. V bistvu, kakšna konfiguracija, kako ima teže, vstropno. Pri večji hiši, seveda pa, če bo prokor razdrzne spostavka, bo pa objekt se razsule, bo nekam palo. Tako da ta krati dosti da škode. Zato tudi, ker ima resene hiše manjšo maso, tudi ima njiha resene tja, ki lahko spozijo spostavka, kar ne smeje, po pripisih, ne bi bilo kaj dosti na robe. Edina razlika je tem, da če imaš zarvazno po tem potresu, potem možeš novo hišo ne ti ugorejo, ker ja, prej bi moral sidra, da to yeah. Ne bi odnesel hiše. Ne dobiš priznanega nadmestila. To je vedno pozadnje. Pač mi zdaj moramo po to delamo, ne, profesionalno moramo vse to upoštevati. Zdaj, če pa so neke rešitve, jaz sem videl, da neke rešitve, ne, ker on je tak romantik, tako nekrat naredno stranko, ki je hodno imeti potresno varno gradnjo, hišo na kamniti temelji iz samotnih kamniš. Sem pa malo povedal, kaj se dogaja s hišo, pa to možeš to pokazati, pač niko več. Znači, hiša proba zdrsti, ne, pa še prepustnice proba, ne. To možeš dobro držati, pa če se ne smeš spustiti. Če pa hišo ti na temelj zasidraš, spet s temelj ne smejo se prekuciti levo, desno, ne, nikamor se strati, ker jih mora zanima svoj držati. Tako da zdaj pa se probate to vse sestaviti, gre tam kolega sem vprašal, kako se to ne boš delali, kot ni nove tona, sem nekaj skalno. Peščenjak, ki se da obdelovati, pa morda s kakve objekaj, na blizino ne. Pa
tudi zato stavljeno. Ker gore dvigni, več ne moraš namočiti. Lahko ko se hiša montažno tam zapelje, ne moraš premakniti, to je prevelika teža. Ker je to pol romantične probave za 5 cm nazaj, potem je še takrat ne treba pač. Daj mi kamor se bom uprl in premaknil, bom svet, ne? Rekel, galej sem zjel in tako. Daj, Arhimed. No, pri teh potresnih varnih, pri projektiranju potresnih stavb, ne? Dejansko ima stavba, tako se označil se na recimo večetažno mase na določeni višini, ne? Potem se računajo prostostne stopnje, oziroma se računajo pomiki konstrukcije. Ne, in v bistvu se potem lahko na podlagi tega tudi določi, kje, oziroma kakšno mero vpetja potrebuje objekt, kje je koncentrirana masa, na kateri višini in se simulira potresni ta pospešek tal. Ampak to pravim, to na delošnjih pristanovanjskih hišah, predvsem ne na območji, kjer ni to predpisano, ker predpis pravi, da tega ni potrebno, ker je projektni pospešek tal manjši od 0,0 ne vem koliko geja. Zdaj, ko se pravi, so točkovne temelje na nekonskih kločkah, ki so zatrvanje 50-50, ne? Govorila so, mislim, da zobima, da ne bilo slabo te stebre med sabo povezati, ne? Kako bi jih povezal, recimo, ne? Oziroma kako bi spojil delo, ne? Ker zdaj, mislim, načeloma ni problem nek rok ali pa nek umezdat, ampak zdaj nek šrav, ki spojil, ki po mojem premaj drži, ne? Kaj bi bilo bolj pravo povezovanje, recimo, s tebe v takvom primeru? Jaz se mora daš pesalske spoje, klasično, ne? Zdaj skrino, če bi živo je povezal, so odzavci stranice, v bistvu prečke stebre, tri, potem so pa spah, vojni spah, nazvrtano. Zločeš, da bi stebre in poveznik v bistvu ne bosta se tako zidela, da moš pač malo večjo površino zarezati, pa daš štiri kline. Če daš samo enega, se bo to lahko premikalo, da bo šlo narazno, tako da neko toga konstrukcija da vidi. So pravo vesenko vzniki, pa načeljamo zdaj. Ja, seveda. Na bistvu tako, ti moraš vedeti, kakšen model, ti imaš tukaj brežino, koliko se prav spomnim, ti imaš pa nekako tako, imaš objekt, ne, če delam prerez, torej imaš streho tako okrogo, spiralno. Zdaj, v bistvu imaš tu en zemljski tlak neki, ne, na ta del. Zdaj, tisti, tvoja brežina je relativno stabilna, smo ugotovili. Relativno stabilna, dokaj skalna je, ja. Pa so tiste akacije, protehnična, skupa stena, pa naslednji krog. Zdaj, ti moraš vedeti, da pač to, kako tako imaš ti vpetje na temelje, to je členkost, to je členek. Nimaš ti tole vpetje. Tudi ta povezava, ki je, načeloma sam spoj, nikoli ni ta tesarski spoj, ni to togo vpetje, to je še vedno členek. Ampak zdaj, če ti narediš prečko na tem mestu, ki bi lahko recimo konstrukcija šla tak, ne, si še vedno ti tega členka tukaj nisi odpravil. To je vprašanje, kaj hočeš reševati. Ali hočeš pomik objekta na tem nivoju temelja, ali pa hočeš, ali te pa skrbi, da bo se objekt pomaknil sem. Ne? Ker v tem primeru, če hočeš stabilizirati temelje, potem jaz nisem na tale povezavo, če pa je termuči tale nagib zaradi obtežbe tal, potem pa moraš to reševati na druge načine, ne pa z penjenim tega. Ne, to bi je zato, ne, ker pri meni je to specifika, ker nimam jaz globok skupan, jaz nimam razen dveh stebrov v hiši, ki sta nekaj globok skupana, ne, vse ostale v bistvu zelo bitko, ker jaz imam namen zunaj kot objekt hitro in toplotno izolirati, zapravo v bistvu delati zemljski akumulator toplota. Ne. In zaradi tega plitko si zapravo v bistvu stebr bo objel samo, da vem, mogoče 10 cm od tlaka motor. To se pravi zelo v nekem hudem potresu, ne, je povočno opetje v tlemi, ne, so razmerno šipko. Zato je vprašanje, da je dobro, da jaz to opetje na tleh, ne, dodatno ojačam s tem, da ste ja premed sabo povečal. Petja v tla s tem ne boš povečal. Kaj, se še, zdaj se bolj šipka točka je 10 cm od čela, temelja, ki bi ja, 10 cm zemlje, da bi moralo držati
Ja. Ne, na sedaj na vis, na del. Ti smo se zbora povedeš, bom vse se povedel. Ne, ne, na nivoju recimo pojenčenega zidu, ne, povezan, ne. S tem poševalčem bo boj, da se zmanj svijel. Če bi hišel, zdaj se stavljamo, pa bo še jedno zdrzo, tam ne ja. Se zbožil. Okay. Imaš tole enačbe, ne? Prej, horizontalne projektne sile mora biti manjše od tega trenja, ki ga imaš ti pod temeljem in zemljino, pa od tega tlaka, ki je ob temelju. Sprej, ti lahko, ti na to ne moreš več plivati, ker ti je trenje med temeljem in zemljino, kakšno je v horizontalni smeri. Je pa varianta, da ti to, kar hočeš narediti, pa tako ti je del stojan, teh 10 cm temelja, ki je samo v tleh, tega mora kontra držati zemljina, ki je pred tem. Ja, sem zaključil. Razen, če kakšne vprašanje. Hvala lepa, Darko.